Enchiladeke. Zluciti. Ali je Slovenec, ali Nemec, ali Francoz, ali Rus, tega ne vem. Samo nekaj vem, da mi je strašno ljub ta človek. Kdorkoli je, karkoli je. Odprite okna. Nevihtni zrak prihaja v sobo. Novo vzdušje nastaja. Polno ozona, polno krepkega zdravja. Ozon prihaja od borov. Odprite okna, odprite duri. Novi človek prihaja. Ali prezi!